Naslednja vaja je upogib v komolcu. Za upogibalke v komolcu podlahtne mišice in tudi ramenske mišice. Te mišice morajo biti predvsem po porodu precej močne, saj bomo kar precej časa nosile dojenčka po rokah. Tako da začnemo. V začetnem položaju lahko ste sede ali ste stoje, dlani so obrnene naprej in uteži v bistvu zelo rahlo držimo v dlaneh. Ni potrebno preveč stiskati. Ne? Tako. Zdaj najprej narediva upogib komolcev, ni treba do vrha, približno eno pest tukaj ohranimo in lepo počasi enakomerno spustiva. Ko dvignemo uteži, je izdih in ko spustiva uteži, je vdih. Prav? Odlično. Izdihnemo in vdihnemo. Tako, kar še? Enostavna vaja, to vajo pa lahko lepo nadgradimo še z dvigom rok do višine komolcev. Tako da bova najprej pokrčila komolce, dvigljene komolce do višine ramen in spustile pa iztegljene. Odlično. Tukaj bova kar na dva izdihnile in na dva vdihnile. Stopiva na sredino traku, tako. Ja? In pač primeva trak s palcem in kazalcem, poljubno, a ne? Se pravi, da sama določaš to delovno dolžino, a ne? Ki določa tudi intenzivnost. Prav? Dobro, palc kazalc drživa in ravno tako probava narediti upogib. Ja? In iztek, narediva izdih, ko narediva upogib in vdih, ko narediva iztek. Gor upogib. In izdih. Tudi tukaj pazimo, da je zapestje čim bolj ravno, a ne? Da je komolc ob telesu, da ga ne pokrčimo čisto do konca. In še zadnjič, ja, izdih na vzgor in na vzdor. Naslednja vaja bo za mišice iztegovalke na roki, se pravi mišice na tem zadnjem predelu. Tako da Andreja je že v enem prijetnem položaju in sicer na kolenih in v opori na žogi. Ravno tako, če nimate žoge, se lahko prete na stol, mogoče na kavč, v glavnem na neko višjo površino. Jaz pa bom prikazala vajo v pol razkoračnem položaju oziroma pol klečečem položaju, tako da eno nogo dam naprej. Jaz se bom oprla spredaj na komolec ene roke in zdaj obe spustiva roko naravno navpično proti tlom. Preverva še ledveni del hrbtenice, tako da je v dvojnem S-u. Odlično. Zdaj potegneva komolec čim bolj proti stropu, tako da je utež približno v višini prsi. In bova lepo samo iztegnile roke v smeri nazaj in zopet pokrčile. Ko iztegneva roko, je izdih, ko pokrčiva roko, je vdih. Odlično, kar nadaljuješ. Ja? Tako, ne? Ramenski obroč je lepo obrnem proti žogi, zadnica je nekoliko bolj nazaj od kolen in komolec je vedno v isti točki, se pravi, naredimo samo izdih in vdih. Odlično, tako. In se kar vrneva nazaj v začetni položaj. Tako. Prikazale bova vajo za iztegovalke v komolcu in sicer bočno, taka manjša sklica. Zgornja roka je spredaj, spodna roka je tako, kot da bi črko L naredil in se počasi z zadnjo roko spustimo proti tlom in zdaj pokrčimo tudi zgornjo, tako, kot da bi zgornjo ramo dal v ta trikotnik in se odrinemo na obe roke. Zadnja, sprednja, in se odrinemo, ja? Dol je vdih, gor je izdih. Vdih in izdih. Bravo, kar še, ja? Na vzdol in na vzgor. Tako da v bistvu tukaj delata obe roki, ampak je seveda pomembno, da naredimo to vajo na obe smeri oziroma na obe strani.